Jaz kot kitarist sem probal marsikatero struno in pač nekako išče zmeraj en zvok, ene lastnosti strune, ki so ti všeč. Jaz tudi prodajam tle v Music Maxu in skor vsak tretj, na primer, me vpraša, katera struna je pa najboljša, ne. Na ta vprašanja je zelo težko odgovoriti, zato ker jaz ponavadi rečem, treba je probati, ker inštrumenti so različni, tehnike so različne in moraš najti tisto, kar ti ustreza. Na primer, sam pri struni iščem, da dosti zveni, se pravi, dosti dolgo ohranja svoj naravni ton, da ne izgubi takoj tiste svežine, da je točna in vzdržljiva. Tako da to smo zdaj nekje s temi Oberkrajn strunami, ki so malo prilagojene, tudi dosegli. Jaz bi prosil Tomaža, da ki je pač skrbel za razvoj, da pove zdaj malo bolj tehnične stvari o teh strunah. Še enkrat dobrodošli na naši kliniki. Nekaj besed bi rad povedal okoli razvoja te strune. Ta struna je nastala v bistvu izmed mnogih strun, ki smo jih testirali za narodno zabavno kitaro. Vsi poznate od Tomastika do Masnakove strune, do Labela strun, ki so jih prej delali, do Dadario strun, do Fender strun in tako naprej. V bistvu ta struna je pa skupek želja vseh kitaristov, pa vseh, kar je v bistvu proizvajalci delajo in tako je nastala ta struna. Se pravi, če malo tehnično povem, je v bistvu finta te strune ta, da smo pojačali struno, se pravi, ojačali jo v sredinski legi, se pravi, G pa D struna, ki sta najbolj obremenjene, sta ojačane. E struna je stanjšana, ker je lažje dušiti nepopolne akorde pri narodno-zabavnih akordih. Se pravi, redko kakšen barije dol vsakič igra, tako da nimaš toliko tega tuljenja noter spodi. Naredili smo 6, 8 pa 10 kotna jedra strun, se pravi, ni več okroglo jedro v strunah, ampak je več kotno. To je pa zaradi tega, da ko smo struno navili z upletenico, smo jo tako močno zategnili, eno v levo, eno v desno, se pravi, dve pletenice sta na sredinskem jedru. To je zaradi tega, da se ne razvije toliko dolg, toliko hiter, se pravi, da zdrži zelo, zelo dolg časa. To je v bistvu tak tehničen podatek, kitarista sam zanima, koliko dolg časa struna zdrži. Zaradi tega zdrži to, kar sem zdaj opisal. Ne. Tako da to je ena izmed bistvenih prednosti naše strune. Naredili smo tudi, se pravi, največjo poboljšeno jeklo smo uporabili za material. Polirali smo ga na gladkost, struna intonančno zelo dobro zdrži. Stanjšali smo jedro, ovoj smo ojačali, tako da za sprobati je. Jaz mislim, da je ta struna trenutno razvoj vsega, kar smo lahko naredili. Dobili smo Music Maxa, ki je bil sposoben to zadevo financirati, kar se zahvaljujem. Pa dobili smo super firmo Labelo iz Amerike, ki ima že ne vem koliko, 50 let tradicijo, ki izdeluje strune. In smo lahko uresničili želje mene in vas in v bistvu je struna na pokušino.